Odgovor je jasen. Sinopred in pa nosna pršila lahko pravljamo sočasno. Včasih je to celo zaželjeno, predvsem zaradi hitrega učinka. Pa seveda sočasne uprave sinopreta, ki dodaja dva pomembna učinka, in to je, da reči gosto sluz, ki se nabira v nosu ali pa zastaja v sinusih in hkrati deluje protivnetno, tako da uplahne vnetje nosne sluznice. Skratka, kombinacija teh dveh zdravil, kadar je potrebna, je tudi smiselna. Farmedika, vaš partner pri zdravju.